19. lekcija. Za jutranjo in večerno ponovitev. Resnica bo popravila vse zmote v mojem umu. Kadar mislim, da sem lahko kakorkoli prizadet, se motim, sem Božji sin, čigar jaz varno počiva v Božjem umu. Dati in prejeti je v resnici eno. Danes bom odpustil vse, da se naučim sprejeti resnico v sebi in tako spoznam svojo brezgrešnost. Na cele ure resnica bo popravila vse zmote v mojem umu. Na polovice ur dati in prejeti je v resnici eno.